Zdravo, še dragi prijatelji, dobrodošli v mojem novem vlogu. Snemam ga pri meni v garaži in sedim na mojem birmanskem darilu. Ja, jaz sem dobil kar bogato darilo za sveto Birmo. Moj starata mi je za daril kupil tale motor, ampak mi ga ni kupil zato, da bi ga se z njemu frajaru, no, mogoče manj, ampak mi ga je kupil zato, da bi se z njim vozil v šolo. Ker doma so rekli, mi te nimamo cajt voziti v šolo, mi imamo zjutraj del, pa šiht, ja, tukaj imaš motor, zdaj si dovolj star, si dovolj velik, zdaj pa, evo, s tem greš lahko v šolo. To je tvoje prevozno sredstvo, mi te nimamo časa zdaj voziti. In a ni to pomenljivo, zelo lepo se to ujame si to Birmo. Nisem dobil jaz motor zato, da ga pol nekam spravim, ampak da ga uporabljam. Isto je sveto Birmo. Pravzaprav z vsakim je zakrament, ampak tukaj bi rad izpostavil sveto Birmo, zato ker sem kar malo žalosten, da vlada v miselnosti naših mladih, pa tudi kakšnih staršev v smislu še tole Birmo nared, pa boš pa frej. Še tole Birmo nared, pa boš oh, ne, ne treba več maš hoditi. Narobe je to razmišljanje, to ni prav. To je tako, ker kaj imaš motor, da se bo z njim vozil, da boš lahko v šolo hodil, ker zdaj si že dovolj velik, zdaj si že dovolj star. Birmi greš za to, da boš samostojno živel v vero, ker si že dovolj velik, si potrjen v veri, si že odgovoren kristjan, veš pri sebi za razlog svojega verovanja in zato boš še bolj goreče hodil k maši. In jaz sem tale birmanski daril, zelo pošteno, vsak dan sprot uporabljal, celo še zduco sem imel vmes, tako da so mi ga potem tukaj le moji prijatelji iz Dolenjske zelo lepo uštimali in zrihtali in me vsak dan znova spominja tudi na to, da sem bil pri Birmi in da je vera za uporabljati, da vera ni za spravljati in da vera ni en zbirka muzejskih stvari, ampak je zelo aktualen pripomoček za vsak dan in življenju, še posebno sveti duh. Brez svetega duha je še tega le vloga ne mogu sklemftati skupaj. Še nekaj se mi zdi zelo pomembno in še na primerjava. V cerkvi imamo orgle in naš organist je rekel, da orgle in tudi drugi inštrumenti se najbolje ohranjajo tako, da se na njih vsak dan znova igra. Tudi motor. Pravi, da najslabše za motor, če predolg stoji. Da se mora več često malo, tudi moj kolega prav, vsake tog cajta pelem avto, da ga mehen zuftam, da ga malo spucam, da se malo prediha, da je ostane v kondiciji. In enako je z duhom. Enako je z duhom. To je za živeti, to je za ohranjati, to je za vzdržvati, to je za uporabljati. Ne boš ga znucu, zlepa ga na vznucu. Prej se boš ti naveličil svetega duha prositi, kakor da bi se pa sveti duh utrudil tebi pomagati, tebe spremljati, tebi voditi in po tebi govoriti. Dragi moji mladi, res vas prosim, če pridete v tako lepo duhovno kondicijo, da pridete do zakramenta svete Birme, ne se ustrašati, ne se poleniti in ne to, ta zakrament spraviti v omaro, ampak ga zvesto uporabljajte, hodite z njim v šolo življenja, boste videli, sveti duh močno deluje. Lep pozdrav in se vidimo. Sem kam zapeljal.